S papežem Frančiškom se je danes v apostolski palači v Vatikanu sestal tudi predsednik Paname Juan Carlos Varela Rodriguez. Med pogovori so se zaustavili ob sodelovanju med cerkvijo in državo pri soočanju z nekaterimi socialnimi problematikami, še posebej tistimi, ki zadevajo mlade, revne in najranljivejše. Na koncu so omenili tudi nekatera regijska in mednarodna vprašanja ter pri tem poudarili prizadevanje države za gradnjo miru.